Dobro večer, sem Bojan Požar, vi pa gledate prvo oddajo Ure moči na Planetu TV v novem letu 2024. Če je bilo minulo leto 2024 za kroniste slovenske politične scene izjemno zanimivo in dramatično, bo letošnje leto morda celo še bolj napeto. A to nam bosta pomagala osvetliti današnja posebna gosta, oba tudi nekdanja ministra, ki jo sicer ni potrebno posebej predstavljati, saj jo vsi zelo dobro poznamo, to sta Žiga Turk in pa Janez Šustaršič. Žiga in Janez, lepo pozdravljena. Dobar večer. Ampak predno gremo k obetom letošnjega leta, bi vaju prosil za komentarje najnovejše afere, ki je zbuhnila okoli predsednika vlade Roberta Goloba, ki je prevzel zasebno podjetje od svoje bivše soproge, ki pa že posluje, že vrsto let posluje in tudi zdaj posluje z državnimi podjetji, konkretno z Bozenom na področju trgovanja z električno energijo. Pa me zanima, Žiga, zdaj, kako gledaš ti na to zgodbo? A ne bi takšna zgodba recimo nekje v Nemčiji, na Zahodu, Avstriji, Italiji praktično takoj odnesla predsednika vlade svoje funkcije? No, predvsem na Zahodu ali pa kjerkoli v demokracijah ne bi imel predsednika vlade, ki je takole na hitro in za kratek čas začasno prišel v politiko. Ne. Zdaj je že, leto in pol. Ja. Zdaj je, se ne vem, kako bi komentiral oziroma kaj bi si človek mislil, vedno ko dosežemo neko dno, si mislimo, no, zdaj smo pa dosegli dno, slabše ne more biti, pa se potem še vedno nekaj zgodi. Tisto, kar sem jaz na nek način razočaran, je včasih sem imel občutek, da ti politiki vendarle skrbijo, mogoče kaj švindlajo, ne, ampak za nekimi velikimi podjetji, za neke velike vsote, za nekimi velikimi državnimi firmami. Ne, tukaj gre pa vendarle za nek, kako rekel, nek krošnjarski posel. Ne, počas prihajamo na nivo v politiki tiste serije humoristične Samo bedaki in konji. Ne, in, tam niso bili politiki, si se, ne? Ja. Niso bili politiki, ampak krošnjari pa, to pa drži. Ja, ja. Ta meja, kdo je lahko politik, koga ljudje izvolijo za politika, kdo lahko postane minister, postaja pravzaprav taka, da je vedno manj tega spoštovanja, ki smo ga pa včasih vendarle do tega poklica imeli in ki si ga ta poklic tudi zasluži, če naj bi opravljal tisto, za kar ga imamo, to je, da bi nek javni interes zagovarjal oziroma skrbel za to, da nam bi šlo vsem boljše. Ne pa, da gre boljše, ne pa za to, da si najdeš neko funkcijo, da si boš sebi nekoliko pomagal. No, ampak zdaj vprašanje, recimo, kako bi zdaj po tvoje, recimo, ne vem, moral zdaj Golob v tej fazi, zdaj to nekako, bomo rekel, racionalno pojasniti, sprejeti neke konsekvence ali kaj recimo narediti? Moral, ne? Ja, moral, ja. Mora on tisto, kar mu pove njegova poslanska skupina, kar mu povejo ti dediči socializma, konec koncev, kar mu povedo tudi tisti, ki za njega upravljajo recimo neke vsakodnevne posle, ne vem, tipa Douga Stamperja iz tiste ameriške nadaljevanke, torej House of Cards, hiša iz kart, ne? Moral, ne? Če bi on delal tisto, kar bi moral, ali pa kar bi bilo fajn, ali pa kar bi bilo pametno, ali pa kar bi bilo odgovorno, kljub temu, da se mu jaz velika pričakovanja oziroma, da se mi je zdel on neka varovalka, svetla točka v tej vladi, da bo skrbel za to kot nek doktor tehničnih znanosti in želele elektrotehnike, da vendarle ne bodo počeli prevelikih neumnosti, pa se to ni zgodilo, no, ampak moral bi prepustiti mesto nekomu, ki je odgovornejši, sposobnejši, bolj izkušen. Ne? Ampak, Jaz bi samo pohvalil dr. Goloba, ker je pokazal, da spoštuje tradicionalne družinske vrednote, ko je ščerko nastavil to podjetje za direktorico, in ja, pokazal je veliko mero inteligence, ker vendar le ni nastavil Tine Gabertja. Tako da mislim, da se izboljšuje. Misliš, da se izboljšuje tudi? Aha, v redu. Zdaj, ampak me zanima, no, ampak vsem čisto resno, da vprašam. No, pričakujete, da se bo kaj zgodilo s to zgodbo? Ne, ne lej, on tudi takrat, ko je sam rekel, da se bo branil pred očitki Bobnarjem in tako, ga potem sploh na komisijo ni bilo, kamor so ga vabili. Ne? In tako da tukaj tudi ne bo nič komentiral, v določenih medijih se bo pa v 2-3 dneh pojavile zgodbe za zmanjševanje škode, kako to ni nič narobe, kako je tudi kakšen Janšo, kdaj je tacka počel, kako KPK pač pravi, da mogoče po zakonih se pa da in tako naprej. Ne? In to bo šlo mimo. Ne? Skratka, neka klasična zgodba, kot tako se je pač do sedaj odvijalo. Ne? Dobro, zdaj, pričakujete recimo gleda leto in pol zdaj vlade Roberta Goloba, da se bo v letošnjem letu recimo na področju, ne vem, dela vlade, pristopa te vlade, neke filozofije te vlade, karkoli bistveno spremenilo? Zdaj pa spet Žiga, boš ti, ja.
Pri takih zadevah se človek vedno vpraša, ne, ali smo mi videli do zdaj ta slab del Golobove vlade in so se vmes nekaj naučili in bodo če dalje boljši, ali smo videli ta najboljši del Golobovega vladanja, namreč zato, ker so nekatere stvari po inerciji tekle naprej, ker so bile nekatere stvari od prejšnje vlade in od prejšnjih vlad nastavljene. Bo samo še slabše. Jaz se bojim, da smo bliže temu drugemu scenariju. Jaz nimam občutka, da bi se kaj naučili, razen tega, kar je Janez malo prej omenil. Tako da ne gledam z nekim velikim optimizmom na leto 24 in na kakovost vladanja, ki se nam obeta. Tudi to dejstvo, da se vedno bolj promovira oziroma da tudi formalno dobiva če dalje večji vpliv Levica z čudaškimi, s preživetimi idejami, ne samo, da je bil Luka Mesec, da je nadomeščal predsednika vlade, zdaj ima nalogo, ki je, kako rekel, tipična naloga predsednika vlade, namreč, da pripravi program vlade za naslednje leto. Ne vem, zdaj, prioritet, konkretno prioritete. Prioritete, torej, a je to, kako bi rekel, nas poskušajo prestrašiti, da če ne bomo z Golobom dovolj prijazni, da potem dobimo pa skrajno levico na oblast, ne, oziroma ne na oblast, ampak na zakrmilo te oblasti. Janez, izvoli, no, isto vprašanje ponavljam tebi, imam si se neki podvprašanj še, ampak izvoli. Ne, jaz nisem videl nobenih znakov, na osnovi katerih bi lahko pričakoval, da bo vlada karkoli delala drugače ali pa kakorkoli spremenila svojo politiko. Problem te politike je sploh odnosa do gospodarstva, da temelji na nekih ideoloških predpostavkah in nekih ideoloških domnevah, ki v resnici ne držijo. In potem se z tega pač izvajo ukrepi, ki so proti gospodarstvu. In tukaj jaz mislim, da se ne bo nič spremenilo, ker tudi ni nobenih znakov, da bi se imelo namen karkoli spremenjati. Kaj zdaj to pomeni, da bo se kaj preprosto, zdaj dovolito je še približno 2 leta in pol, da se bo šlo neko enostavno, kaj životarjenje, samo neko golo preživetje te vladne koalicije oziroma te vlade? Ja, verjetno. Sej, veš, pri takšni večini, ki je v državnem zboru, res zrušiti ga ne more nihče, razen če se sam naveliča. In hrati je pa vseeno, kaj delajo. Ne? Ja, brcanje problema po cesti naprej. Tako. Z novimi izgovori. Zdaj, zimo, ta problem teh, ena značilnih delovanj te vlade je bila, oziroma Goloba konkretno, so bile te obljube. Ne? Zdaj, s 1. januarjem, ki je zdaj že mimo, ne? Danes po 7. bi se pravzaprav že morala po njihovem načrtu začeti izvajati zdravstvena reforma, ampak od tega seveda ni ničesar. A mislite, da je zdaj to, pravzaprav so te reforme pozabljene, ali je to zdaj, bom rekel samo, ali bo spet prišlo do nekih novih obljub in novih zgodb z nekimi datumi in tako dalje? Janez? Jaz sem bil takrat kar pozitiven do tega. Oziroma, še postavil vprašanje, a misliš, da je takrat, ko so se pojavili te obljube, da je bilo takrat to nekako resno mišljeno, pa je pozneje za nekega konteksta ali pa nekaj okoličin padlo v vodo, ali se je že takrat vedel, da z tega ne bo nič? Jaz mislim, da je bilo resno mišljeno. Jaz sem bil takrat zelo pozitiven do tega, da so začeli dobivati vlada na brdu in debatirati o nekih osnutkih reform. Ampak s tem so zelo hitro nehali. Moj občutek je bil, da so nehali zaradi debakla, ki se je zgodil glede davčne reforme, kjer so se na brdu, kako se je zmenili, potem je vsak iz vlade imel neko svoje razumevanje, kaj so se res zmenili in ta razumevanja so bila zelo nasprotujoča. To je bilo takrat, februarja, marca, ne? In s tem so takrat prenehali in jaz tudi moram reči, da nisem videl, da bi kdo kakšne resne reforme predstavljal v tem času. Ne? Je pa tako, ne? To ne pomeni, da ta vlada ne dela. In jaz mislim, tista najbolj strašljiva element te vlade je, da dejansko dela. Oni sprejemajo zakone, ne? Oni sprejemajo zakone, ki so škodljivi, ne samo za gospodarstvo, tudi za ljudi. In to lahko počnejo, ker imajo ideje, ne? Ki niso dobre in imajo večino. Ne? Recimo, 3 leta Cerarjeve vlade so minila, ne da bi se kdo kaj dosti lahko danes spomnil, kaj so naredili, pa ne da bi koga kaj dosti vznemirala. In jaz mi raje, ne, predsednika vlade, ki nič ne dela, kot da dela to, kar se počne. Pa kateri so recimo zdaj ti ukrepi, pa zakoni, ki so po tvoje najbolj škodljivi za ljudi? Pa so bili sprejeti, no? Lej, cela vrsta jih je, ne, ukinitev dopolnilnega zavarovanja, ne. Ena taka zadeva, ki je očitno samo na ideološki osnovi bila narejena, ne, pa nisem jaz zagovornik bil dopolnilnega zavarovanja, da mora ostati, ampak brez kakršnega koli koncepta, kaj bo potem. A ne? Takoj so zvedeli, da ja, pač to ni dovolj denarja, ne? Se pravi, takoj so zanikali to, kar so prej govorili, da je to ogromno denarja, zdaj so zvedeli, da ga je premalo.
zdaj bo proračun doplačeval, mi pa ne vemo v resnici, katere storitve bomo lahko za ta denar dobili. Trenutno vse, ampak to se lahko spremeni jutri z nekimi odločitvami. Tako da, recimo, to je ena stvar. Ne? Da ne govorim o informacijskih sistemih in tako naprej. Ali bojo to podpirali, bomo zdaj vsi res imeli zabeleženo, tudi tako kot doslej, ali ne. Potem so se te obdavčitve, a ne. Potem je se štempljanje, to marsikoga od ljudi lahko obremenjuje. In pa se vsi te zakoni, ki v bistvu dajo ogromno pooblastila nekim inšpekcijam. Ne? Videli smo to na primeru živali, ne? Živine. In zelo kmalo bomo lahko to videli tudi na primeru medijev. Ja, koncept je podoben. Ja. Tako. Ampak zdaj to... Hrati je pa cel koncept, sedaj, ki je tukaj zadej, to je tudi evropski problem, energetske politike in tako naprej, je pa tudi gre v napačno smer. In recimo ta ukrep, ki se napoveduje, pa je bil zdaj že enkrat predstavljen, to obračunanje omrežnine ponovno, to pomeni, da vsi bomo morali se spremeniti v kalkulatorje, ki bomo nadaljavo vklapljali električne naprave, pa razmišljali, kdaj to lahko naredimo ali pa ne. Jaz mislim, da je zelo narobe, ne, da se to vlado spodbuja in sprašuje, kje pa so reforme, ker dejansko bi bilo boljše, da jih ne bi bilo in dejansko si ni zaželeti, da bi bila ta vlada učinkovita. Jaz se bojim, da težava je v tem, da prevladujejo v tej vladi novinci, politični in novinci, kar se tiče posameznih resorjev, da so probleme podcenjevali in da so videli rešitve, se jim zdi še vedno, da obstajajo preproste rešitve, če le ideološko dobro zvenijo. Tako da, ja, kar si je želeti, je čim večja neučinkovitost na zakonodajnem področju in upravljanje tekočih poslov, da stvari ostanejo kolikor toliko normalne do naslednjih volitev in do naslednje vlade. Nek preskok tukaj ni bil narejen. Veš, preskok iz rešitev, o katerih se pogovarjaš, ali pa s problemom, o katerih se pogovarjaš, ko si, recimo, nisi v politiki, pa si v gostilni, ali pa si na nekem predvolilnem srečanju, pa je tam zelo vse enostavno. A ne, ta preskok, da se potem pa zaveš, da zdaj popravljaš nek resen družbeni sistem in da je tukaj treba pa zadeve razmisliti o vseh njihovih možnih posledicah, preden greš na vrat na nos, sprejema tega preskoka niso leto in pol naredili. In jaz bi prosil vse, ne, da ko jih naslednji žangatari pokličejo, da ne reče, da podpirajo Goloba in da bi glasovali za svobodo na volitvah, ker dokler bojo oni imeli počutek, da imajo rating v redu, bojo mogoče manj se čutili poklicane, da morajo nekaj delati. A ne? Sploh, dajmo jih umiriti, dajmo jim govoriti, da jih imamo radi, zato da ne bojo spremali navratnenost stvari, ki so škodljive. Dobro, upam, da te bo kdo poslušal, ali pa ja. Upam, da se ne bo. No, ampak zdaj, Žiga, ampak vseeno, no, govorilo se je, ne, da ta vlada stoji in pade na te zdravstveni reformi. Ne, in zdaj, tam zdaj, na tem ministrstvu vodil ga je zdravnik, ne znan zdravnik, Beše Šlojdan, za njega ni mogoče reči, kot da je bil diletant na svojem resorju. Pa se je stvar popolnoma zalomila. Ne? No, zdravstvo je verjetno največji tak resor, kjer se izkaže, da so stvari težke, da ni enostavno vladati, da tudi v Sloveniji, tudi če imaš večino, ni enostavno vladati in da tudi samo z nekim dekretom ali pa samo z nekim papirjem se stvari ne da reševati. Težava te vlade, kar se tiče zdravstva, je po mojem mnenju filozofska. Njih ne zanima, ali mačka lovi miši, kot sem že večkrat rekel, ampak jih zanima, da bi bila ta mačka javna oziroma rdeča. In na ta način stvari nikoli ne bodo funkcionirale. Gledalcem priporočam jabolko na dan, od žene zdravnika stran. To je verjetno največ, kar lahko za zdravje naredimo, poleg zdravega življenja, sprehodov in tako naprej. Situacija ni dobra. Ne? Tole je hec, ampak so tudi ljudje, ki so bolni, ki čakajo na zdravnika. Predstavljaj si, da imaš neko težjo bolezen, za katero se ve, da je dobro nasloviti čim prej. In traja, si v negotovosti. Ne? To, kar so si privoščili, to propagando v 30 dneh do specialista in tako naprej in tako nazaj in potem se nič ne zgodi, to je neverjetno, kaže pa tudi na pravzaprav neverjetno moč tega politično-medijskega kompleksa, ki ni sposoben, kako bi rekel, ljudem povedati, kako lažne so bile vse te obljube, kako nezadovoljni bi pravzaprav s to vlado morali imeti. Tisto, kar smo govorili na začetku, ne, kako en dan se obljubi nekaj, pa se potem čez 2 dni pojavi nekaj drugega, pa se čez 2 meseca ista obljuba ponovi ali pa čez eno leto ista obljuba ponovi. To lahko funkcionira. Ja, ljudje imajo kratek spomin, ampak mediji in novinari
pa ne bi smel imeti kratkega spomina. Ne? Čeprav, no vsem, zdaj oba dva sta bila v politiki, oba sta minister, pa približno veste, kako je to, ta komunikacija z javnostjo, pa z mediji, pa z ljudmi in tako dalje, ampak vsem se mi zdi, no, da pa zdaj smo prišli v neko situacijo, ker ljudje pa res dobesedno vse požrejo, pogoltnejo, kakšenkoli pač termin uporabim. Ne? Torej, mene čudi, kot primer enega tacga povišenja temperature v tem loncu, v katerem se žaba kuha, ne? Kako mirno je šlo čez to beleženje časa. Ne? Kako se znači, pravijo, da je to zelo vplivalo na padec javne podpore, Golobu, mesto in tako dalje. Ne? Ja, potem so šli pa ljudje za dva tedna na božične oziroma novoletne počitnice, ne? Se je zadeva malo pozabila in se je podpora vladi pravijo stabilizirala. Ne? Ampak jaz bi pričakoval, no, da se bo nekdo pobunil, jaz bi pričakoval, da bi vsaj na univerzi, da bi se zbrali kolegi pred stavbo in začeli tiste plastične kartice kuriti. Ne? Ampak nač, kar strinjamo se in jaz to vidim kot teste. Ne? Testiraš, aha, tole je šlo čez. Mogoče pa lahko zdaj še nekaj naredimo, pa še nekaj, dajmo probati. Ne? Sej tudi kup zakonodajnih rešitev je bilo v smeri, ki so bile razmeroma ostre oziroma neverjetne, ne? Pa se potem morda mečkano omaknijo nazaj, ali pa rečejo se tega pa ne bomo izvajali. Se je bilo, kar se beleženja delovnega časa tudi nekaj tacga. Ne? Ampak torej poskuša se, dokot se lahko gre, ne? In dokler je maslo spredje oziroma dokler je trebuh mehak, gredo stvari naprej in gredo v dramatično napačno smer. Zdaj, Janez, Mrak, ekonomist Mrak, no, tvoj kolega je rekel, da je ta vlada izrazito protigospodarska. Zdaj, Mrak običajno takih težkih besed ni uporabljal, ampak vodijo pa vrhunski menedžer, ne, Robert Golob, pa me zdaj zanima, no, kako je prišlo zdaj, recimo, ravno do te relacije, da prvič, da vlado vodi nek menedžer, ne, in da vlada funkcionira protigospodarsko. Kje je tu neka elementarna logika? No? Ja, temu menedžerju, ki vodi vlado, nikoli ne bo treba funkcionirati gospodarstvo, ker je vodil podjetje, ki je ustvarjalo dobičke brez kakršnih posebnih naporov. Te dobički so bili tako veliki, da on lahko dobijo zelo visoke nagrade. S tem, kako pa se v gospodarstvu dejansko funkcionira takrat, ko je težko preživeti, pa ko se treba za to resno potruditi, o tem pa pojma nima. Ne? Tako da mene to ne preseneča. Je pa tako, bom rekel, veš, jaz tudi se mi zdi, da ta medijski kompleks ne more vsega pokriti, zato pa pada podpora vladi. A ne? Tudi marsikdo od mnenjskih voditeljev je zelo kritičen, tudi spoh do osebe Roberta Goloba, ampak tisto, kar se meni zdi veliko večji problem, je, da ja, zdaj bojo ljudje seveda ugotovili, da to ni to, kar so pričakovali in bodo sedaj jesni, ampak naslednjič, ko bomo volili, bodo izvolili naslednjega takšnega. A ne? Vse te stvari okrog njega so bile znane tudi pred volitvami, kakšen je. Tudi pisali smo o tem, ampak pa govorili, ampak ljudi se to pač ni prijelo. Ne? Ampak v čem zdaj, recimo, Žiga je že prej rekel, da je veliko, nekak, če prav zdaj malo poenostavim, veliko upov je vlagal ravno van, ne, kot neke vrste univerzitetnega kolega, ampak to me zanima vajno mnenje, ne, vprašanje za oba. Zdaj, v čem je v principu glavno globo problema? Se je on kaj spremenil ali je bil ves čas tak, pravš, da smo o tem že debatirali pred volitvami, zdaj se je pa to nekak, bomo rekel, popolnoma radikaliziralo, ne, ta njegov način vodenja vlade. Ja, njegove najslabše... Mislim, kaj ima on probleme s koncepti, probleme, ne vem, za tem, da prehiter govori, da nič ne pomisli, da preprosto ne zna voditi, ne zna menedžerirati, v čem je ta problem? On ima problem samo všečnostjo, ne? Mislim, pa to ima veliko politiko. Glej, jaz mislim, da so najslabši deli njegovega karakterja, pač prišli na površje, ko je prevzel vlado. Zdaj, to, kako je on nastopil na začetku, to je mogoče za enega menedžerja, ali pa za enega direktorja velikega podjetja, so v redu, ker on mora ljudi motivirati. Ampak v enem velikem podjetju imaš potem spodaj celo strukturo, ki zna to speljati na enem področju. Ne? V vladi pa te strukture nimaš. Mislim, imaš uradnike, ampak nimaš pa ministrov, ki je to sposobno izpeljati in tako naprej. Potem pa je še seveda brez koncepta. Ne? Ali bomo šli tako, ali bomo šli tako, je njemu po mojem predvsem vseeno. To se pa on je v bistvu prezel vlado, šel v politiko, ne da bi imel kakšen koli koncept, kaj želi s tem on v bistvu doseči. Jaz sem pač to, da se maščuje, kaj ni več direktor Gini ali kako. Ja, absolutno. Pa zeleni prehod. Ne. In zdaj smo žrtve tega? Ja, zdaj smo žrtve tega, seveda smo žrtve tega. Izvoli, Žiga. A meni se zdi, da je osnovni problem njega, pa še koga, ne. To, da je prišel v politiko začasno,
da njegova karjera, preživetje, finančni status, osebni status, smisel življenja in tako naprej, ni vezan na politiko. Ne? On je lahko zdaj še eno leto predsednik vlade, lahko je še dve leti pa pol predsednik vlade, lahko je še dva meseca predsednik vlade. Ko ne bo več nič hudega. Ne? Ni politik, ki bi vezal svojo osebnost, svojo kariero, svoje življenje na to, da bi se ukvarjal s politiko in da bi seveda naredil v politiki nekaj dobrega, pa če ne za celo Slovenijo, pa vsaj za svoj politični pol oziroma za tisto idejo. A hočeš reči kaj, da so karierni politiki že po naravi bolj odgovorni, kako kot takšni ljudje, ki pač pridejo? Pač, če gradiš kariero na nekem področju, potem skrbiš za to, da si na tistem področju uspešen, dober, kvaliteten, vlagaš v kariero tam. Ne? Pri teh začasnih delavcih v politiki ima človek dosti krat občutek, da pride v politiko, nekateri že dobro preskrbljeni, drugi si poskušajo v politiki potem ustvariti nek rešilni čon za čas, ko ne bodo več politiki. In to ustvarja potem tudi kratkoročnost politik, njega zanima, da je uspešen do naslednje tiskovne konference, ko bo povedal nekaj drugega. Svoboda zanima, da je uspešna toliko časa, da bodo njeni poslanci dobivali poslanske plače. Ko bi rekel, nobene škode politični pol od tega ne bo imel. Če bi to primerjali, recimo, če bi Nova Slovenija ali pa SDS počela neumnosti, to bi bilo slabo za slovensko desnico ali pa vsaj za tisto stranko. Ne? In je tudi zato odgovornost teh ljudi večja, so drugače motivirani kot nekdo, ki je prišel v politiko, kako bi rekel, mal pogledati, če to gre ali če zna ali če ne zna, oziroma se mu izdela, se jaz bi pa tudi to zadevo znov. Pa hkrati nima nekega notranjega čuta oziroma neke odgovornosti, da česarkoli sem se želel, tu moram pa to stvar dobro narediti, tudi če ne bom v tej stvari ustrajal. Zdaj, eno podvprašanje še tukaj. No, me zanima zdaj recimo ta radikalizacija politična, ideološka, ne, ki se dogaja v Sloveniji. Ampak imamo občutek, da tudi Golobu oziroma pač tej vladni strukturi, pa verjetno delno tudi opoziciji to na nek način ustreza. Ne? Ja, se pa zapravo javno mnenje samo s tem ukvarja, no? Jaz mislim, da časi Golobove, torej časi, ko je imel Golob veliko podporo, se upadajo z dvema procesoma v Sloveniji. En proces je, da je država funkcionirala po neki inerciji od prejšnjih vlad oziroma od prejšnje vlade in drugo, da se je Golob ukvarjal z, kako bi rekel, protijanšističnimi ukrepi. Ko je tega nekako zmanjkalo, v tem trenutku so se začeli tudi javnomnenjski problemi. In zdaj le je čutiti po socialnih omrežjih potem, kako komunicirajo različni, kako bi rekel, mnenjski pastirji iz tiste strani, da se poskuša to nazaj oživiti, ker ja, so se naučili, da to pomaga, ampak se bojim, da se je to izpelo, da so ljudje potolaženi bili z temi ukrepi proti Janši in janšistom in tako naprej in da zdaj pa počasi vsi zahtevajo rezultate, ne samo recimo neki neopredeljeni oziroma ampak, desni volivci. Seveda ta polarizacija ne koristi obema poloma, ker po eni strani pomeni, da utrjujejo svojo volivno bazo s tem, po drugi strani vse tiste, ki niso polarizirani volivci, odvračajo tega, da bi sploh na volitve šli. A ne? Iz tega nastane nek splošen cinizem do politike. A ne? In potem z vedno manj glasov, pa z vedno manjšo udeležbo lahko ohranjajo pač svoje pozicije. Ne? Zdaj, tako da in v bistvu vse te krigarije ideološke, pa razne afere in tako naprej, pa nasprotovanja, pravzaprav točno služijo temu, da nimamo časa, da bi se ukvarjali z rezultati te vlade, ali pa kakšne druge, zato ker je vedno neka bolj vroča tema. A ne? Zdaj, Žiga, koristi obema poloma, ne? Ampak eden od teh polov je na oblasti in ima vse vzvode, drug od teh polov je pa v opoziciji, tako da interes za to pravzaprav ne bi smel biti enak. Ne? Zdaj, ta obračun na RTV-ju, ne, Žiga pa Janez, ki se zdaj dogaja, ne, je precej brutal, no, nismo bili tega navajeni, pa nas se so dogajali obračuni, ampak ne na taki ravni, kot je zdaj. Ne. A se je to nekak lahko predvidel, se je to pričakovalo, da bo šlo v tako brutalnost? Ja, jaz si nisem mogel misliti, da so kolegi sposobni to svojim kolegom narediti. A se ni nekaj dogajalo že tudi med Janševo vlado? Se tudi takrat so bili kolegi sprti, ne novinarji med seboj, ne? Ja, ampak takrat so imeli, ne vem, recimo vsi tisti, ki so se zbrali pred stavbo RTV-ja, da bi, bom rekel, stavkali oziroma protestirali proti vodstvu, vsi so imeli dostop v to stavbo, vsi so imeli kartice, ne?
Nihče ni bil, nihče ni bil, ko bi rekel, fizično izločen iz stavbe. Pa se to lahko še recimo vstopnuje po tvoje, ali se bo zdaj to nekako, ne vem, ustavilo na tej točki? Ja, mislim, da po moje, tako kot na drugih področjih, bo tako imenovanih janšistov zmanjkalo, ne? Potem se bo zadeva nekako naravno ustavila. Mene na nek način tudi žalosti, ne, da novinari, ne, iz drugih strani, iz vseh strani niso sposobni tolkene, rekel, poklicne pripadnosti, poklicne pokončnosti, ne, da bi se zavzeli za tiste druge. Ne. Vsaj minimalno, ne, kako, ne? Ja. Vsaj minimalno, ja. Ja. Slišali smo recimo od Rosvite Pesek, ne, da je to podprla. En član uprave je jasno napisal pod tisto, da se s tem ne strinja. Drugače pa čutiti neko privoščljivo, kako bi rekel, hihitanje. Ne? To samo potrjuje vse tisto, kar smo pisali, ko se ta zakon sprejemal, pa ko je bil referendum in tako naprej, da je v bistvu ta novi zakon samo bil orodje, kako se je neka zelo enotna ideološka oblast postavila na RTV v drugo smer in seveda počnejo takšne stvari, ker drugače stvari ne znajo niti reševati. Ne. Ampak zdaj ta nekako se, časovno se pa to zdaj, ne vem, pač se nekako se ujema z tistimi pogodbami o tem, da bo RTV dobila vladni denar dodatno. Ne? Zdaj, a je to mogoče povezovati ali je to zgolj na ključe, ta časovna dinamika? To je povezal že Robert Golob pred dolgimi leti, ko je, mislim, pred letom in več, pred referendumom, ko je prejšnji direktor RTV-a ga prosil za dodatna sredstva, zelo podobnimi argumenti, in on je takrat rekel, financiranje se bomo pogovarjali z novim vodstvom. In s tem je povedal vse. Se pravi, ko bo vodstvo pravo, dobite denar in vodstvo očitno je pravo, in mora to tudi vsak dan dokazovati. Pa tista njegova izjava na odmevih, ne, da vse vemo, kako je treba obračunati z janšisti, a to je, bo rekel, nek slik, nek poziv na to, kaj se zdaj tam dogaja. Ja, seveda, ampak on je pripričan, da še vedno vsi tako razmišljajo. Ne? On je pripričan, da če to reče, potem je to nek, ga bojo imeli ljudje zaradi tega radi, ker je to rekel. Ne? Radi so ga imeli med kampanjo, pa na začetku vladanja. Če pa eni še vedno to radi slišajo, predvideva. Ja, po mojem vedno manj. Takrat je bilo kar nekaj ljudi zgroženih. Ne? Predvsem je bil problem te njegove izjave v tem, da je implicirala, da so oni se zmenili, kako bojo to naredili. Ne? On je to tako rekel, vsi vemo, o čem govorimo. Ne? Kot da so oni se dogovorili. Ne? Izvoli, Žiga, če imamo še približno dobro minuto ob tega. Ja, ne, v znanosti je znano, da pravimo, ne, da korelacija ne pomeni kauzacije. Torej, da ne moramo zagotovo vedeti, da je to zmenjeno, ne, namreč denar za tak in tak odnos. Ampak človek dobiva občutek tudi, ko bere kakšne druge medije, ko gleda, kdo dobiva dostop v medijev, v bila, v oddaje in tako naprej, da tisti, ki so odvisni od vlade, da zelo tipajo oziroma zelo gledajo, na kakšen način bi se pa mi tej vladi lahko kako priliznili oziroma tej oblasti. In jaz mislim, da nekaj tacga pravzaprav gledamo na RTV-ju in da jim nihče iz vladne strani ne reče, ne, fantje, se ni treba, se je v redu, se zvečemo obratno. Ne. Dobro, zdaj na tej točki odajo pa prekinjamo in se vrnemo potem po končanih oglasnih sporočilih. Tortilje sne. Dobrodošli nazaj v Uro moči na Planet TV. Z menoj v studiju sta Žiga Turk in pa Janez Šušteršič. Zdaj pogovarjali smo se o Golobu, o vladi in tako dalje v letošnjem letu. Zdaj, ostala nam je še opozicija, malo naš čas baše. Zdaj, Janez, kaj pa čaka opozicijo v tem letu? To je eno vprašanje in pod vprašanje, ali ti verjameš recimo v uspeh Anžeta Logarja? Ja, zdaj, politika na samostojni poti, pa da on še tole dodam. Ne, na opoziciji se, mislim, na desni strani politike se kar nekaj dogaja, je pa res, da ni nobene potrebe, da bi se karkoli zgodilo zelo hitro. A ne? Tudi to, da ima SLS nek nov obraz za evropske volitve, je novica. Ne?
Ampak do teh velikih volitev, tistih pomembnih za našo politiko, je še 2 leta in pol. In tukaj jaz mislim, da jaz... To se pa ti ne verjameš, da bi evropske volitve lahko kakoli resnega premaknile? Ne, na domači politični sceni po mojem ne. So pa zelo pomembne za Evropo te volitve. To so pa izjemno pomembne, v katero smer se bo evropsko politika obrnila. Tako da bi morali mi o tem razmišljati in se o tem pogovarjati v kampanji. Zdaj, na domači sceni Logar očitno dela na dolgi rok. Prav dost mu to odlašanje nekih odločitev zaenkrat še ne škodi. Ključno vprašanje za njega bo res uspel pripraviti nek program, ki bi bil širše sprejemljiv. To, kar je napovedal, da bo ta platforma naredila in bo ta program potem kasneje lahko osnova za neko širšo koalicijo, se pravi ne levo ali desno, ker to pomeni sodelovanje potem v praktičnem smislu po volitvah. Zdaj, vidim, ne tebe, pa ni Žigeta, ni zraven po tej platformi sodelovanja. Ne? Čeprav ne vajeni kolegi so, ne? Jaz sem se včlanil, ampak aktiven pa do zdaj še nisem imel, ker... Mislim, vse je v tem upravnem odboru vaju. Ne, tam pa ne. Izvoli, Žiga, še ti, desna opozicija. NSI, SDS, Anže Logar kot potencialni politik na svoji poti, no? Znanost in šolstvo v tem odboru Logarjevem pokriva kolega Pikalo, tako da je za stvar dobro poskrbljeno. Ker se tiče slovenskih evropskih volitev, zadeva ni čisto nedolžna, namreč recimo desna sredina lahko te volitve samo izgubi, navajeni smo, da ali jih zmaguje do zdaj, ali doseže torej pariteto, enak rezultat, torej bistveno boljše rezultate. Zdaj bo 5-4, ne? Torej, če se ne bodo dobro povezali med seboj, je lahko nevarno, da se bodo glasovi izgubljali, tudi če bodo slabi kandidati, je ta težava. Kar se tiče Logarja, se strinjam, to je tekma na dolgi rok. Ključno vprašanje na koncu pa je, ali bo Logar lahko pridobil kakšne Golobove volivce ali ne. In moje mnenje je, da jih bo lahko pridobil samo v primeru, če bo pridobil tudi zelo veliko volivcev, ki so bili volivci NSI in pa predvsem SDS-a. Brez tega bo težko posegel v sredinski prostor. Brez teh glasov. Ampak čeprav, zdaj jaz razumem, dva oba verjameta v to, da bo Logar šel nekak na svojo pot, kako? Jaz tač ne verjamem. Jaz sem iz tistega njegovega intervjuja razbral, da bi bila njemu najljubša opcija, če bi mu nekako prepustili, da SDS pelje bolj v sredinsko smer. Ampak... Kaj, kot predsednik te stranke, kako, ne? Ne vem, tisti intervju je vsak lahko... Govoriš o intervjuju v delu, sicer, ne? Intervju, ki ga je imel v delu, tisti intervju lahko vsak po svoje zanima. Vsekakor mislim, da je fino, da se na desni sredini nekaj dogaja, da se testirajo različne variante. To Levica pravzaprav kar naprej počne, kar naprej lansira neke kandidate, pridejo malo v tarčo, pridejo sem, pomerijo, ali nekdo vleče, ali ne vleče in imajo potem za naslednje volitve pripravljene kandidate, ki kar nekaj potegnajo. Tako da tega eksperimentiranja, kreativnosti, poskušanja bi bilo lahko na naši strani več. Boš kaj še dodal, Janez? Mogoče? Ne, se strinjam s tem v bistvu. Ampak vseeno kratko, no, vprašanje, Žiga, zdaj, te evropske volitve bodo prelomne, pravi, vse Janez je to že omenil. A bodo res prelomne, oziroma če da, zakaj, ampak bi te prosil, če si hiter pa koncizen. Evropske volitve bodo prelomne v smislu, ali bo, kako bi rekel, desni blok v Evropi imel večino in potem bo odvisno od tega, kam se bo uvrstila Evropska ljudska stranka. Ali bo šla Evropska ljudska stranka spet v neko sredinsko koalicijo skupaj s socialdemokrati in zelenimi in pravzaprav podpirala veliko teh razmeroma neumnih politik, ki nastanejo v taki koaliciji, ali bomo dobili neko nekoliko bolj ideološko vodstvo v Evropski uniji, ki pa bo po mojem mnenju nekako, kar se tiče migrantskih politik, kar se tiče okoljskih politik, bistveno bolj racionalno. Dobro, spoštovane gledalke in gledalci, to je bila današnja prva ura moči v tem letošnjem letu. Žiga, Turk in Janez Šušteršič, hvala za vajne komentarje. Vi pa seveda ne pozabite, kjer je bojene tudi požar. In še misel tega tedna iz Malega princa, ne pride daleč, kdor gre kar naravnost. Mi pa se znova vidimo prihodno nedeljo v istem času na isti televiziji. Seveda še enkrat srečno, zdravo in uspešno novo leto.